Vi nimate nobenih postopkov do črnice. Predlagam, da se poženimo. Genetsko to ukrepilo oboje. Najbolj srečni pa zdravi ljudje so tam, da se najbolj mešajo v njega. Dejansko, ja. Spremite jih. Gremo dol, v Afriko. Narobe je, da nekoč smo hodili, zdaj pa ne. Ni to, da prav trendi v unijo gor hodijo, vse tem je več prostora. Dol je pa ogromno placa za vse naše mladine, ki se zdaj pridružujejo vse brez zveze. V Afriki so izzivi, v Afriko bi mi mogli biti. Res, mogoče gre prav za preživeti zahodne civilizacije. Če ne bomo šli v Afriko, no, jaz čutim, da je masovno, se bo zgodilo, da bodo Kitajci vse zasedali, potem bomo mi vse te surovine zgubili in jih bomo kupovali od Kitajcev. Dobili trge tudi, ne vem, mi bomo kot ena Argentina postavili. Ja, v Afriki rajc, tako da ta vaša teorija o želitvi pa novem zarodu pa v hibridi. Se je vsaka kugla na zadanju. Žal ne prena. To je v mestih, ja. Po deželju, ponovat, zelo zdravo. Tudi teh bolezni se ni treba bati. Malarije pa to, kar so bolj, da je to grob belega človeka. Danes se da izogniti. Predvsem ženske razumete Afriko boljš kot moški. Najboljš fotografinje, pisarnice, snimalke Afrike ste ženske. Greste nekako skup, no? Jaz mislim, da se rabimo tako, kot leva pa desna roka. Levo pa desno oko, ne? Vse bi rečen, da boš šizofren, a ne? Če imaš dva ušesa. Stereo dobiš. Ne moš te te zelo repetnice, to so tako hodiš, ne? Dve repetnice rabimo, dve noge rabimo za hodin. Moški pa ženska, mi smo so kreatorji.